Pozdravljeni, dragi otroci. Veseli me, da smo ponovno skupaj v moji knjižni kotičku. Pa še res je, tudi mene veseli, da smo otroci ponovno skupaj. Danes sta z mano Laura in Lili, ki sta Bratec in sestrica. Tako je. In kot nalašč sem za današnji dan izbrala pravljico Bratov Grimm z naslovom Bratec in sestrica. Tako je. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Bratec je prijel sestrico za roko in rekel: Odkar je umrla najina mamica, nama niti za trenutek ni lepo. Mačeha naj vsak dan tepe in brca. Samo ostanki suhih skorjic kruha so najina hrana. Še psu pod mizo se godi bolje. Kdaj pa kdaj le dobi dober zalogaj. Ko bi to vedela najina mamica. Pojdiva raje v beli svet. Ves dan sta hodila preko travnikov, polj in kamnitih stez. In ko je začelo deževati, je sestrica rekla: Še ne bo joče skupaj z najinimi srci. In zvečer sta prispela do temnega gozda. Bila sta utrujena od vsega hudega, od lakote in dolge poti sta se zavlekla v votlo deblo in takoj zaspala. In ko sta se zjutraj zbudila, je bilo sonce že visoko na nebu in je lepo grelo. Bratec pa je rekel: Sestrica, zelo sem žejen. Prav rad bi poiskal kakšen izvir in se napil vode. Mislim, da ga slišim, kako žubori v bližini. Vstala sta, se spet prijela za roke in odšla iskat izvir. Vendar njuna mačeha je bila tudi hudobna čarovnica. Videla je, da sta otroka odšla od doma in jima je sledila. Tihotapila se je za njima in začarala vse potočke v gozdu. In ko sta prišla do izvira, iz katerega je voda veselo vrela preko kamnov in se bleščala v soncu, se je bratec sklonil, da bi se napil. A sestrica je iz žuborenja razbrala besede: Kdor bo pil mojo vodo, bo postal tiger. Kdor bo pil mojo vodo, bo postal tiger. Zaklicala je: Prosim, bratec, ne pi, spremenil se boš v divjo zver in me boš raztrgal. Bratec ni pil, četudi je bil strašno žejen, in je rekel: No prav, do naslednjega studenca bom že zdržal. In ko sta prišla spet do vode, je sestrica zaslišala, kako studenec govori: Kdor bo pil mojo vodo, bo postal volk. Kdor bo pil mojo vodo, bo postal volk. Spet je kriknila: Bratec, prosim te, ne pi, postal boš volk in me boš požrl. Bratec že spet ni pil vode in je rekel: Prav, počakal bom do naslednjega studenca, ampak takrat bom moral piti, saj je moja žeja prehuda. In ko sta prišla do tretjega izvira, je sestrica slišala, kako voda žubori. Kdor bo pil mojo vodo, bo postal srna. Kdor bo pil mojo vodo, bo postal srna. Zato je rekla: O, bratec, ne pi, spremenil se boš v srno in mi boš ušel. Ampak bratec je že počepnil k vodi, se nagnil in začel piti. In čim se je z ustnicami dotaknil vode, se je spremenil v srnjačka. Sestrica je zajokala zaradi ubogega zakletega brata. Tudi srnjaček je jokal in žalostno legal k njej. Čez čas pa je deklica rekla: Pomiri se, srnjaček, nikoli te ne bom zapustila. In šla sta naprej po gozdu. Dolgo sta hodila in naletela na majhno leseno kolibo. Deklica je skozi lino poškilila noter. Bila je prazna. Tukaj lahko živiva, je rekla sestrica. Srnjaček je bil zadovoljen in je veselo skakljal okrog nje. Če bi le bratec imel še človeško podobo, bi bilo življenje čudovito, je pomislila deklica. Nekaj časa sta tako mirno živela v divjini. Pa se je zgodilo, da je kralj v gozdu priredil velik lov. Med drevjem so se razlegali lovski rogovi, pasji lajež in veselo kričanje lovcev. Tudi srnjaček je vse to slišal
pa si je hotel vse ogledati od blizu. O, sestrica, je rekel, pusti me ven na lov, ne zdržim več. No, prav, mu je s težkim srcem odgovorila, ampak vrni se do večera. Zaklenila bom vrata, saj se bojim divjih lovcev. In ko boš prišel, potrkaj in reci, sestrica moja, spusti me noter. Če ne, ne bom odprla vrat. In srnjaček je odskakljal. Lepo mu je bilo na prostosti in prav vesel je bil. Kralj in njegovo spremstvo so opazili lepo žival in začeli so jo zasledovati. In ko so že mislili, da so ga ujeli, je srnjaček preskočil grmovje in izginil. In ko se je zmračilo, se je vrnil do koče, potrkal in rekel, sestrica moja, spusti me notri. Vrata so se odprla in smuknil je v kočo. Vso noč je počival na svojem mehkem ležišču. Zjutraj se je lov začel znova. In ko je srnjaček zaslišal lovski rog, mu ni bilo obstanka, pa je rekel, sestrica, odpri mi, moram ven. Sestrica je odklenila vrata in rekla, vrni se do večera in izgovori besede, kot sva dogovorjena. In ko so kralj in njegovi lovci znova zagledali srnjaka, so se pognali za njim, a spet je bil prehiter in preveč okreten zanje. Lov je trajal ves dan in ob mraku so žival obkolili. Neki lovec ga je rahlo ranil v nogo. Srnjaček je šepal in ko je preskočil grmovje in tekel proti svoji kolibi, mu je lovec sledil. Slišal je, kako je srnjaček zaklical. Sestrica moja, spusti me noter. Videl je, da so se vrata odprla. Srnjak je smuknil noter in vrata so se spet hitro zaprla. Lovec je odhitel k kralju in mu povedal, kar je videl in slišal. No prav, je rekel kralj, jutri gremo znova na lov. Sestrica se je zelo prestrašila, ko je videla, da je srnjaček ranjen. Na rano mu je položila zdravilne trave in rekla. Sedaj pojdi počivat, zjutraj boš zdrav. Srnjak rane naslednjega jutra sploh ni več čutil. In ko je zaslišal lovski hrup, je vzkliknil. Moram ven, takole zdravega in hitrega me pač ne bodo ujeli. Sestrica pa je zajokala. Tokrat te bodo lovci ubili, v tej koči bom ostala sama, zapuščena od vseh na svetu. Ne pustim te. Potem pa ti povem, da bom tule umrl od žalosti, je odgovoril srnjak. Takoj, ko zaslišim lovski rog, moram v dir in poskok. Sestrica ga ni mogla zadržati. S težkim srcem mu je odprla vrata in srnjak je planil v gozd. Ko ga je kralj zagledal, je rekel svojim lovcem. Preganjajte ga ves dan, a ne storite mu nič žalega. Ko je sonce zašlo, je kralj rekel lovcu, ki je prejšnjega dne sledil srnjaku do koče. No, pojdiva, pokaži mi pot. In ko se je znašel pred vrati koče, je kralj potrkal in rekel. Sestrica moja, spusti me noter. Vrata so se odprla in kralj je vstopil. Pred njim je stala tako lepa deklica, kakršne še ni videl. Sestrica se je prestrašila, ko je videla, da ni vstopil srnjak, pač pa mož z zlato krono na glavi. Kralj jo je ljubeznivo pogledal in rekel. Prosim, pojdi z menoj na grad in postani moja ljubljena žena. Rada, je odgovorila deklica, če dovoliš, da gre z mano tudi srnjak, ki ga nočem pustiti v gozdu. Kralj pa je odgovoril. Naj bo tako. Srnjak lahko ostane s teboj, dokler bo živel, in obljubljam ti, da mu na dvoru ne bo hudega. V tem trenutku pa je v kočo pritekel srnjak. Deklica ga je z vrvjo privezala okrog rogovja in ga odpeljala iz gozdne koče. Potem je sedla k kralju na konja in skupaj so odšli na grad. Tam so pripravili veličastno poroko. Deklica je postala kraljica in velika gospa. In tako so lepo živeli in razvajali srnjaka, ki je skakal po kraljevskem vrtu. Hudobna mačeha, zaradi katere sta otroka odšla od doma, je mislila, da so sestrico raztrgale divje zveri, srnjačka pa ustrelili lovci. In ko je izvedela, kaj se je v resnici zgodilo,
jima jo je spet sklenila za gosti. In še njena grda, na eno oko slepa hči je ves čas očitala: "Jaz bi morala postati kraljica." In ko je bil kralj nekoč na lovu, je kraljica rodila lepega dečka. Čarovnica pa se je spremenila v sobarico. Prišla je v kraljevske sobane in rekla: "Čas je za kopel, milostljiva. To vas bo osvežilo in povrnilo moči. Le hitro, da se voda ne ohladi." Kraljica je mislila, da ima opraviti s pravo pomočnico in jo je ubogala. Z lažno sobarico je bila tudi njena hči. Skupaj sta odnesli onemoglo kraljico v kopalnico in jo položili v banjo. Krepko sta zakurili, da bi se lepa kraljica čim hitreje zadušila. In ko sta to storili, je čarovnica položila krono na glavo svojih hčeri, iz čarovnijo spremenila obraz in telo, ni pa mogla popraviti slepega očesa. In da kralj tega ne bi opazil, je morala v postelji ležati tako, da je skrivala manjkajoče oko. Ko se je kralj zvečer vrnil na grad, se je silno razveselil novice, da ima sina. Pohitel je do postelje svoje drage, a mu sobarica ni pustila. Trdila je, da je kraljici potreben počitek v mraku. Kralj se je umaknil in ni vedel, da v njegovi postelji leži lažna kraljica. Sredi noči, ko so vsi spali, le dojilja je bedela ob zibki, so se odprla vrata in v sobo je stopila prava kraljica. Vzela je dete iz zibke, si ga pritisnila na prsi in ga podojila. Tudi na srnjaka ni pozabila. Približala se mu je, ga pobožala po hrbtu in v oči izginila. Zjutraj je dojilja spraševala stražarje, če je ponoči kdo prišel v sobo. Odgovorili so, da ne. In potem je kraljica v naslednjih nočeh še velikokrat prihajala, a nikoli ni spregovorila. Dojilja jo je opazovala, a o tem ni smela z nikomer spregovoriti. Neke noči pa je kraljica rekla: "Kako je z mojim sinom? In srnjak, je živ, boječ? Jaz sedaj odhajam. Nazaj ne pridem nikdar več." In ko je to slišal kralj, je vzkliknil: "To ne more biti nihče drug kot moja ljubljena žena." In ona je odgovorila: "Res je, jaz sem tvoja žena." Velika ljubezen je premagala čarovničino hudobijo. Po kraljici je znova steklo življenje, prozorno bledico je zamenjala zdrava rdečkasta barva. Kralju je razložila, kaj sta ji storila čarovnica in njena hči. Kralj mu je ukazal soditi in dobili sta hudo kazen. Hči so odvedli globoko v gozd, kjer so jo raztrgale zveri. Čarovnico pa so zažgali. In v trenutku, ko se je čarovnica spremenila v pepel, je srnjak znova dobil človeško podobo. Bratec in sestrica sta potem živela še dolgo in veselo, prav do konca svojega življenja. Tako. Vam je bila všeč tale pravljica? Zelo. Ja? Kaj ste se pa naučila iz tele pravljice? Da spet ljubezen premaga strah. Ja, res je. Ljubezen premaga strah, pa tudi zlo, a ne, na tem svetu. Zato se moramo imeti radi. Sicer si tu pa tam kdaj ponagajamo, a ne? Ampak to ni nič takšnega. Važno je, da se imamo globoko v srcu resnično radi, kaj ne? Tako. Kaj bomo še sporočili otrokom? Če nas želite še spremljati, potem kliknite na Moj knjižni kotiček in kmalu se spet vidimo. Tako. Do takrat. Takrat pa adijo in čau, čau. Čau, čau, lepo Čau, se imejte. Tako. Je bilo luštno? Evo, zdaj pa lahko gremo.